Moje ime je Katarina Bernard-Ternat in prihajam iz Pravno-informacijskega centra nevladnih organizacij PIC, kot je najbolj poznano ime naše organizacije. Je zasebni zavod, kjer se ukvarjamo z varstvom človekovih pravic, s krepitvijo vloge nevladnih organizacij in to počnemo skozi različne projekte, skozi sodelovanje z nevladnimi organizacijami, predvsem pa preko spodbujanja mladih, da sodelujejo v naših aktivnostih. Naši dejavnosti želimo pritegniti tudi mlade pravnike, ki bi želeli pridobiti več izkušenj na področju pravnega dela, pri svetovalnem delu in pa pri kakršnikoli drugi obliki prostovoljnega dela, ki ga lahko ponudijo našim uporabnikom. Trenutno sodelujemo tudi v projektu Bob Dylan, ki ga izvaja ameriška ambasada, kjer smo predstavili svoje aktivnosti v brošuri in kjer smo skupaj z gospodom Perotom Lovšinom pomagali pri snemanju CD-ja. S tem želimo mlade še bolj aktivno povabiti k delu in sodelovanju z našo organizacijo, predvsem pa poudariti, kako pomembno je prostovoljno delo vseh mladih in na kakšen način lahko mladi prispevajo k razvoju naše družbe.